V galeriji Gong gostimo Jerneja Skrta, primorskega slikarja in fotografa iz kanala ob Soči, ki se predstavlja s svojim zadnjim fotografskim ciklom z naslovom Nočne poti. Projekt je ustvaril v zadnjih 5 letih v različnih slovenskih krajih in kot je za ulično fotografijo značilno, je ustvaril veliko število naključnih posnetkov, zatem pa je opravil strogo subjektivno selekcijo in fotografije razvrstil v sklope 8 posnetkov, ki so oblikovno in vsebinsko povezani v zaključene celote. Če razstavljene fotografije primerjamo z deli iz njegovih prejšnjih ciklov, kmalu opazimo razliko, namreč posnetke množičnih dogodkov, nekaterih so bili v središču ljudje, so zamenjale podobe praznih ulic, parkirišč in trgov, kjer le redko opazimo človeške figure. Osrednji motivi tokratnih posnetkov pa so strgani reklamni oglasi, lutke v izložbenih oknih, cestne označbe in urbana oprema. Namreč v žanru ulične fotografije je v zadnjem času prišlo do nekakšnega vsebinskega preobrata. Kompozicijska schema je pravzaprav velikokrat obrnjena, tako da človekovo prisotnost v javnem prostoru pogosto zasenčijo prav reklamni panoji in neonski napisi. Pogosto pa so dela sodobnih uličnih fotografov tudi družbeno kritična. In v tem kontekstu lahko razumemo tudi Skrtove fotografije, ki prikazujejo prevladujočo atmosfero v naši državi, ki je prežeta s pesimizmom in nekakšno težo sodobnega bivanja. Bistveni element teh mojih pohajkovanj, ne, je to pač, da se odpravim ven. Ne. In ven se odpravim nekako brez nekega vnaprejšnjega plana, ki bom slikal, ampak samo grem. Ne. In mislim, da to je bistveno. Ne. Kdaj tudi nič takega ne poslikam, ne, ampak to, ne, ko greš skozi prostor, ko srkaš vtise, ne, to ostane v človeku. Ne. In potem to, kar ostane, ne, to, kar nekako doživljam, ne, probam prišno, ne, brez neke prezgodbe, ne. Že takrat, ne, pač se mi zdelo te barve, vse to, ne, zlagano, ne, že takrat se mi zdelo, da je pač, da se nahajamo, da se Slovenija nahaja, rečemo, pač ta prostor, ki sem slikal v nekem mraku, ne, sem rekel, ne, bom tudi te barve eliminiral, ne, ker bom slikal črno-belo, ne, da še bolj poudarja tisti občutek, ne, pač osnovno, ne. In dejansko, ko sem začel slikati, ne, so še bile, je bil svet še nekako, ne. Sem začutil sivega, ne, in s temi, ne, črno-belo tehniko je to še, ko bi rekel, ne, še zajelo tisto bistvo, ne. Bolj, ko smo z tega mraka, ne, zmeraj bolj hodili v neko temo, ne, bolj na drugi strani, ne, se je začela pojavljati tudi neka svetlova močna, ne, ki v bistvu je bila tudi zlagana, ne. Ki v bistvu je izhajala iz noči, ne. In potem sem opazil, ne, da sem jemljal to belino, ne, ko en obliž, ne, ki zakriva za sabo, ne, ta, ko bi rekel, ne, to črnino, ne, s katero, ne, bi se bilo bolj treba posoočiti, ne, samo človek je tako narejen, ne, vsak, ne, tudi jaz, ne, se, če ne bi bil, ne, pač tega ne bi opazil, ne, da zmeraj iz te črnine beži v svetlo, ne.
samo zaradi tega sem dal naslov tudi Nočne poti, ne? Ka v bistvu, ne, je noč, ne? Je noč tista, ne, ki če se človek ne počuti, da je v noči, ne, nima potrebe po svetlobi, ne, jo ne išče, ne. Nekako je zadovoljen tam, kjer je, ne. Zato pa, ne, ka človek zmeraj nekako, ne, ali živi v prihodnosti, ali v preteklosti, ne, nekako in zaradi tega ni zadovoljen s tem momentom, ne, zmeraj potem, ne, v bistvu ta moment je važan, ne, to čem povedal, ne. Ko sem se zbral ta aparat, ne, Hasselblad X-Pan, ne, to je panoramski format, ne. To je v bistvu format, ne, ki je bolj namenjen, ko bi rekel, nekim panoramam, bolj takim, ne, lepim fotkam, ne. Ni to aparat je bolj za krajne slike, ne, ne za neke urbane take stvari, ne. In nekako, ta prvo sem se počutil z njim nekako utesnjen, ne. Ka v bistvu, ne, če ga držiš pokončno, zmanjka v širino, ne, pač zmeraj nekaj zmanjka, ne. Samo potem sem se pa začnil li zaradi tega počuti domače v tem formatu, ne, kaj je ta format tudi odsevu, ne, to ujetost, ne, ko bi rekel, človeka v tem svetu, ne. In hkrati, ne, me je dajal nek občutek distance do tega sveta, ne. Ker ko gledaš skozi ta aparat, ne, izpade, kot da gledaš skozi neko lino, ne, nekega oklepnika, ne, ti se voziš, ne, skozi neko, skozi nek prostor, ne, in opazuješ. Videl sem, ne, da če bom slikal tako, ne, da bo slika v tem panoramskem formatu zelo ujeta, ne. In potem sem začel slikati tako, ne, da v bistvu, ne, se slika širje na vse konce, ne. Da v bistvu ti pogledaš fotko, ne, nimaš občutek, da je ujeta, ne, ampak dobiš to, da je to samo nek začetek, ne, da se bo slika razširila čez vse strani, ne. Mi je ratilo zelo zanimivo, ne, da v bistvu, ne, sem iz fotk, ne, ker sem jih posnel lahko prav v različnih krajih v Sloveniji, ne, iz pokončnih panoram, rečemo, ne, sem zložil skup eno vodoravno panoramo, ne, ki mi je dajala še tisti občutek, ne, ker nekako, ko sem jaz čutil, ko sem šel v prostor, ne, nisem mogel pa tega zajeti, ne, z eno samo fotografijo, ne. Po drugi strani pa, to bo zdaj malo kontradiktorno, ne, je pa svet tudi, ne, zmeraj bolj razdrobljen, ne. In potem te sestavljenke, ne, izpadijo nekako tako, ne, kude bi jaz pobiral nek, ko bi rekel, ne, da bi hodil okrog, ne, in da bi zbiral puzle ali pa črepinje, ne, tega sveta, ne, in jih potem, ne, doma zložil v neko celoto, ne. Hkrati pa, ne, s tem sestavljenjem, ne, teh puzel, rečemo, ne, sem hotel doseči, ne, eno tako, ko bi rekel, ne, ko pisatelj, ne, ka piše, ne, a veš, ka ena fotka, ne, če se res vse na njej ne poklope, ne, je pač ena beseda, ne. Ti pa lahko z večjimi fotkami, ne, napišeš že poved, ne. Vizualni jezik, ne, je nek jezik, ne. To je nek jezik, ne, ka bolj nezavedno, ne, mislim, da šopa na ljudi, ne, in jih nekako programira, ne. In malo sem hotel s to serijo tudi razkrinkati ta jezik, ne, zlagati skup tako fotografije, ne, da se ena drugo napaja in hkrati, ne, tudi razkrinka, ne, določeno stvar, ne. Da v bistvu že v tej sestavljenki, ne, je hkrati je sestavljenka kot nek rebus, ma hkrati, ne, že odgovor, ne. Razkrinkaš to samo naravo fotografije, ne, ki v bistvu je zelo površinska, ne, ki v bistvu je površinska, ne, ma zanimivo se je igrati s tem, ne, da greš po to površino, ne. Prej sem slikal dosti tako v gužvi, v mestih, kjer se dogaja dosti, ono, tam dejansko ni težko, ne, narediti ene nasičene fotke, ne. Samo potem, ne, je svet se je, ni se sploh po Sloveniji, ne, ko bi rekel, ni toliko tega gibanja, ne, v velikih mestih in še, ne. Tudi ljudje, ne, že pred tem covidem, ne, so se nekako že odtujevali, ne. Ni tisto, da bi se z tega fotografskega vidika
kaj zanimivega zgodilo. Ne? In potem začneš biti pozoren bolj na to okolico. Ne? Zdaj, človek se odraža tudi v okolici. Ne? Doskrat je tudi zanimivo, ne? V bistvu, vsaj za mene, zmeram bolj, ne? Da v bistvu prazna fotka, ne? Kjer ni nekaj prisotnosti človeka gor, ne? Da ni človek nekaj elementov gor, ne? Da nekaj tam se giba. Ne? Se mi zdi skoraj bolj nabita, ne? Z nekim pomenem, ne? Ko če je človek gor. Ne? Doskrat ne? Na fotografiji je ta princip, ne? Da je manj je več. Ne? Če je fotografija odprta, ne? Se bolj lahko potopiš v njo in gledaš, ne? Nekaj spoznaš tudi sam kot fotograf. Ne? Mene bolj zanima ta odprt prostor. Ne? Tako kot sem rekel, ne? Da tudi, ko se le grem fotografirati, ne? Da ne grem z neko prejšnjo zgodbo, ne? Ki bom zdaj sliku, ampak se prepustim, ne? Dogajanju okoli sebe. Ne? Kar je težko, ne? Po eni strani, ne? Ker človek je programiran. Ne? Samo vse lih. Ne? To mi je idealno, da je pač da ne greš ven, ne, z nekim prevelikim šumom v glavi, ne, ampak da greš ven tisto, ne, odprt za vse, ne. Jed ven z aparatom in opazovati svet okoli sebe, ne, ampak to ni dolgčas, ne, ker zmeraj se nekaj dogaja. Kaže, minimalna stvar naredi fotografijo lahko, ne, zdaj lahko se zdi mesto zelo pusto, ne, ma uloviš neko stvar, ne, tam in hkrati, ne, je fotografija zelo živa, ne, ma hkrati mesto zelo pusto, ne.